Slovenski demokrati in demokratke, dragi prijatelji. Dovolite, da vas toplo pozdravim na že šestem festivalu senjorjev in senjork v Dolini pod Brlogo v Šentilju. Veseli nas, da ste se vabilo zvali v tako velikem številu in prepričani smo, da bomo skupaj preživeli zelo prijeten dan. Vemo, da se Evropa in Slovenija srečujeta s trendom vedno hitrejšega staranja prebivalstva, ta pa maje temele stanovanjskih politik, pokojninskih sistemov, zdravstveno in socialno-varstvenih ureditev in še bi lahko naštevali. Porazno število starejših tako zahteva premislek o financiranju, ureditvi in razvoju storitev in oskrbe za starostnike. Zato je toliko bolj potrebno, da smo glasni pri zagovarjanju pravic starejšega prebivalstva zase in za bodoče generacije. Ne nazadnje ste bili v veliki večini prav vi tisti, ki ste nam svojo hrabrostjo in občutkom za prav priborili to državo.
Verjamem, da bo danes še veliko govora o teh temah, zato mi dovolite, da vam najprej predstavim posebne goste, ki se nam bodo danes pridružili. Z nami so predsednik SDS Janez Janša, SDS in generalna sekretarka SDS Alenka Jeraj. Predsednik kluba senjork in senjorjev SDS, magister Zvonko Zinrajh. Poslanci SDS Suzana Lepšimenko, Marijan Pojbič, Franc Breznik in seveda naš današnji gostitelj, predsednik šentilskega odbora SDS in član izvršilnega odbora SDS, gospod Bojan Belna. Prav on nas je v obmejnem Šentilju ponovno sprejel odprtih rok in pomagal pri organizaciji današnjega festivala. Slovenska demokratska stranka v tej občini je močna, članstvo pa se vztrajno povečuje. Gospe in gospodje, besedo ima gospod Bojan Belna. Gospod Bojan Belna. Torej, spoštovane članice, člani, simpatizerji, funkcionarji in seveda naš cenjen predsednik Janez Janša, ki je danes z nami, vsi skupaj lepo pozdravljeni tukaj v dolini pod Belogo, na srečanju, ki je nekako že postalo tradicionalno, potrebam večanje stranke, se mi tudi nekako širimo tukaj v dolini, tako da nekako vedno obstaja dovolj prostora, da vas bomo tudi bodoče, vkolikor se bomo odločevali, povečevali, tukaj tudi srečevali. Vesel sem, da ste danes tukaj, izrekam vam prisrčno dobrodošlico, v imenu občinskega odbora Šentilj. Seveda, vesel sem, isti sapi sem pa žalosten, žalosten sem zato, ker je pač takšna situacija v Sloveniji. Mi smo tisti, ki bomo verjetno v perspektivi poskušali z svojo miselnostjo tudi nekaj delamo na tem in tudi nekaj v bodoče narediti, da bodo vidni tudi rezultati. Boj je verjetno David z Goljatom, vemo pa, da je tudi ta možen, da pride v našo korist. Ostanimo optimisti, ostanimo skupaj, dajmo si en drugemu pomagati in jaz kot optimist verjamem, da bomo nekega dne tudi zmagali. Še enkrat, prijetno se imejte v dolini pod Belogo in še dobrodošli. Hvala lepa. Hvala lepa, gospod Belna. Našega naslednjega med govorci vsi poznate. Je eden najuglednejših predstavnikov slovenskega političnega prostora tako doma kot v tujini. Predvsem pa je v naših srcih zapisan kot velik demokrat in eden glavnih akterjev osamosvojitve Slovenije. Spoštovane in spoštovani, besedi vabim predsednika Slovenske demokratske stranke Janeza Janšo.
Ja, najlepša hvala. Ne. Tak, ta glas je bil, da bo predsednik našega podmladka Žan Mahnič, ki je tudi tukaj z nami, postal ljubosumen. Ne. Res, senjorke in senjori, ste udarna moč Slovenske demokratske stranke. Hvala vam za to. Hvala tudi za današnjo udeležbo. Vedno je lepo tukaj, kadar se zberemo. In ko nas gospod Belna in domači odbor tukaj v Šentilju pogosti, hvala za to gostoljubje. Z veseljem bomo še prihajali, če bo še vabilo. Kajti nekako smo se na ta kraj navezali. E, to je predvsem naše družabno srečanje. Jaz ga moral žal prej zapustiti, ker imam ob enih še eno obveznost. Ne mogu biti do konca z vami, se za to opravičujem. Ampak kljub temu, da je to državno srečanje, vseeno mi dovolite nekaj besed o času, ki smo ga preživeli od našega zadnjega druženja. Lansko leto je leto, ki bi ga po mnogih stvareh verjetno bilo najboljš pozabiti. Vendar pa so se v lanskem letu zgodile tudi stvari, ki jih ni za pozabiti. Ne, ki si jih bomo zapomnili in na katere bomo tudi ponosni. Zdaj, leto 2014 je bilo leto, ki so ga namenili popolnemu prevzemu oblasti strani nekega režima, ki mu niti pravega imena ne znamo še najti. In to je bilo leto, katerem so namenili uničenje ali pa vsaj marginalizacijo Slovenske demokratske stranke. To je bilo leto, ko je bil nek višek ofenzive proti nam, ki je trajala tudi že prej. In ko so vse, od odločitve sodišč do datuma predčasnih volitev, podredili temu cilju. Vendar pa se nismo dali. In danes lahko rečemo, da je ta ofenziva zaustavljena. Slovenska demokratska stranka je stala in obstala. Smo tukaj, najmočnejši po tej preizkušnji, pripravljeni na to, da zdaj, ko smo obstali, tudi napredujemo. Okrog nas se dogaja stvari, za katerih smo težko veseli. So tu nekateri znaki, ki potrjujejo, da so bili ukrepi, ki smo jih sprejemali v zelo težkih časih, v časih, ko so proti nam organizirali tako imenovane ljudske vstaje, ko so celo z nasiljem in z granitnimi kockami skušali preprečevati potrebne reforme. Ampak smo jih kljub temu izvedli. Ti ukrepi danes dajo rezultate. Včeraj je bil objavljen podatek, kako je bila gospodarska rast v zadnjem tromesečju skoraj 3-odstotna. In za te rasti brez ukrepov, ki smo jih sprejeli leta 2012, na nikoli ne bi bilo. Vse vlade, ki so bile potem, oziroma tista, ki je bila v lanskem, v predlanskem letu in tak je zdaj, pravzaprav zato ni naredila nič. Ne. Se jo zdaj trkajo po prsih. Ampak kljub temu, da smo lahko veseli te rasti, ne, teh pogankov, je treba vseeno vedeti, da 3-odstotna gospodarska rast, to je v denarju slaba milijarda evrov, toliko pa damo na leto samo za odplačilo obresti za 30 milijard kreditov, ne, ki smo si jih glavnem nabrali v zadnjih 7 letih. Slovenija je iz druge najmanj zadolžene članice Evropske unije leta 2008, ob koncu našega prvega mandata, danes postala visoko zadolžena država in to nas bo še nekaj časa vleklo dol. Tako da ti pozitivni kazalci, ki zdaj prihajajo, predvsem zaradi reform, ki so bile izvedene v težkih časih, ne, mogoče se kdo spomni, kaj je o našem zakonu o uravnoteženju javnih financ, ne, s katerim smo
postrgali tam, kjer je bilo treba in v bistvu zagotovili dovolj sredstev tudi v težkih časih za to, da so se pokojnine, nekateri nujni socialni transferi lahko rekel, brez zamud izplačevali, če ti zgodaj bi naredili, ne, bi tudi na pokojnine čakali mesec ali več zamudo. Ampak takrat, ko smo to morali narediti, je sedanji finančni minister, gospod Mramor, to ostro napadel in kritiziral. Sedanji predsednik vlade se je celo pridružil vstajnikom takrat, ne, ko so protestirali po ljubljanskih trgih proti tem ukrepom. No, danes pa kaj? Ne? Včasih, ki so manj težki, kot so bili takrat, se govori o tem, da bodo tisti ukrepi, ki so bili takrat sprejeti začasni, dokler ne bo gospodarska rast več kot 2,5%. Zdaj obljubljajo, da bodo ti ukrepi trajni. To bo pač njihov prispevek k tako imenovanim strukturnim reformom. Namesto, da bi se še naprej šlo po poti nujne racionalizacije v državni administraciji, namesto, da bi se pocenilo funkcioniranje države, ker so silne rezerve, namesto, da bi se resno spopadli z korupcijo pri javnih naročilih, kjer recimo samo pri nabavah medicinske opreme, zdravil in tako naprej, na leto izpuhti kakšne pol milijarde. Namesto, da bi se dejansko tukaj iskalo rezerve, ki so, ne, več kot rezerve, ne, so prej za, bom rekel, povsem neupravičeno potrošen skupni denar, se pač enostavno, se bo enostavno neki ukrepek, so bi že sprejeti za težke čase, ne, zdaj bo podaljšalo tudi vnaprej. To je popolnoma napačna pot, ne, popolnoma napačna pot in če bo temu šlo tako naprej, naslednje leto gospodarska rast ne bo zadoščala niti za plačilo obresti. Kljub temu pa je ta podatek, da je zdaj zaradi vseh teh izvedenih ukrepov, pa seveda tudi zaradi ukrepov Evropske centralne banke, ne, danes je denar v Evropi poceni, zaradi teh ukrepov upajmo samo, da zaradi tega ne bo v prihodnih letih pač nastala nova kriza, pa zaradi dobrega funkcioniranja izvoznega dela slovenskega gospodarstva, ki pač v glavnem izvaža na trge Evropske unije, ki so po krizi okrevali. Zaradi vseh teh razlogov v tem trenutku smo ni bojazni, da bi morali zmanjševati pokojnine ali da bi morali uvajati neke dodatne restrikcije in po našem mnenju niti ni razlogov za to, da bi nekatere omejitve, ki smo jih sprejemali ta 2012, neko je bilo stanje izjemno kritično, veljale tudi danes. Če bodo veljale, če te omejitve veljale in se to poznalo tudi pri vaših pokojninah ali pa pri usklajevanju, to samo pomenilo, da se noče nadaljevati strukturnimi reformami in da se pač jemlje tam, kjer je najlažje. Ker je najlažje, seveda. Videli smo tudi, kako je vlada hitro popustila pri pogajanjih z nekaterimi deli javnega sektora, ker so tudi zelo velike rezerve. Ne? Pa tudi zelo ogromne razlike. Ne? Za isto plačilo se v enih delih javnega sektora dela nekaj ur na teden. Ne? Ne? V drugih ne? Pa 50 ali pa 60 ur. Pa isto plačilo. Ne glede na to, da je mogoče vsem zdravstvo tudi večja odgovornost. Tukaj nič ne premakne, ker so ti lobiji pač tako močni in ker so v glavnem ti lobiji tudi volilna baza sedanjih vladnih strank. Ampak kakorkoli, zaradi rezultatov teh ukrepov, za katere smo seveda plačali tudi težko politično ceno, tudi kot stranka, ker pač takšni ukrepi nikoli niso priljubljeni, ima danes Slovenija čas, da zajame sapo, ne, da se resno skoncentrira na ključne stvari, ki jih je treba narediti za prihodnost. In kar se nas tiče, čeprav smo opozicija, ki se je lansko leto zelo skušalo, ne glede na to, da so zmagali na nelegitimnih volitvah, omejevati delo v državnem zboru, ampak tudi tiste bitke smo dobili. Skratka, ne glede na to, da smo opozicija tudi pri tej vladi,
kakorkoli nelegitimna, mi potvrjamo vsak dober ukrep, ki ga predlagajo. Ne. Žal tega lahko, ne, se to lahko preštejemo na pol prsta ene roke, kar je bilo doslej, pa je eno leto mandata že skoraj za nami. Leta 2012 smo mi v enem letu sprejeli mogoče v enem mesecu, že tisti prvi mesec, no, več ukrepov, ne, vključno s tem 100 milijardov, ki smo jo privarčevali z zakonom o uravnoteženju javnih financ. V enem mesecu več ukrepov, kot so jih zdaj sprejeli v pravzaprav celem mandatu. In se ta čas, ko ni tega pritiska, ne, ko ni potrebno še dodatno z temi omejitvenimi ukrepi iskati sredstva na vseh koncih, ne, ta čas se nekako tako ležerno porablja. Ne. Koalicija se prepira glede tega, ali se bo Telekom prodal, ali se ne bo prodal. Ne. Če bi Telekom privatizirali 2008, ko smo nameravali, pa so se tudi naši koaliciji nekatere stranke uprle, eno teh je ista, to je Desus, ne. Takrat bi za delnico dobili skoraj 500 evrov. Ne. Zdaj pa je tam od 100 do 150, ne, razmik. Če bi to naredili takrat, bi bile lahko vse vaše pokojnine više. Ne. Bi se čutilo, če bi se ta denar naložil, da je pa to kopni, tržni deleži padajo brez strateških partnerjev, majhna podjetja, ki v bistvu delujejo na odprtem evropskem trgu, ne preživijo, to se ve, ali pa preživijo tako, da se stalno krčijo in na koncu napajajo zgolj samo še nekatere kanale, zaradi katerih se lobiji v ozadju aktualnih vladnih strank tudi tako tepejo za to podjetje. Tako da, normalno delovanje slovenskega gospodarstva, kjer se ve, kdo je lastnik, ne, kjer je odgovornost, je temeljnega pomena tudi za stabilen ver pokojnin. Slovenija ima tako imenovani solidarnostni sistem izplačevanja pokojnin, ne, kar seveda ne pomeni, da vi zdaj dobivate nekaj, kar vam nekdo podarja. Ne. Tisti, ki dobivate pokojnine, to je denar, ki ste si ga zaslužili, vendar pa je bil takrat tudi porabljen. Ne. Je porabila bodi si država za različne namene, bodi si takratna generacija upokojencev. Ne. In je treba pač ta sredstva zdaj zagotavljati iz prispevkov tistih, ki delajo, kar pomeni, da več je zaposlenih, više so njihove plače, več je tudi teh virov za vaše pokojnine. In normalno delovanje gospodarstva je temeljnega pomena za stabilnost našega pokojninskega sistema. Če tega ni, če ni resne gospodarske rasti, ne, ki presega te stroške za zadolžitve, v tem trenutku bi potrebovalo okoli 5% gospodarsko rast za normalni razvoj. Če tega ni, se bodo da pokojnine realno zniževali. In z tega vidika je ta razprava, ali pa razprava, ki v Sloveniji pravzaprav poteka že 20 let, ali ne, ohraniti državno lastnino, ali to privatizirati, ne, to je, rekel, to je popolnoma mimo. Ne, popolnoma mimo. Ne, Slovenija potrebuje normalno strukturo gospodarstva, brez državnih monopolov, ne, brez podjetij, ki vam pošiljajo položnice, ne, tako ali drugače, in so ti zneski gor, ne glede na to, kakšne so storitve in kakšna je kvaliteta. In seveda, na koncu se potem preko obladovanja različnih lobijev ali pa dostopa različnih lobijev do teh kanalov državnega denarja ali pa podjetij, denarja v državnih podjetjih, financirajo razni medijski monopoli, nastanek novih strank nekaj mesecev pred volitvami, ne, in to kvarno negativno vpliva tudi na stanje slovenske demokracije. Spravi, prvič je normalna struktura in normalno delovanje brez velikega upletenja države slovenskega gospodarstva temeljnega pomena za vse, tudi za stabilen vir pokojnin, za stabilen pokojninski sistem.
po drugi strani pa je odprava teh državnih molznih krav za nekatere tudi temeljnega pomena za to, da bo Slovenija enkrat dobil normalno strukturo medijev, ne, ker se bo dalo prebrati več plati, ne, kjer mi kot alternativa temu, kar je pravzaprav danes oblast, jaz temu rečem režim, ne bomo imeli velikanskih težav, da naše programe, našo ponudbo pred vsakimi volitvami spravimo do volivcev. Naš problem je v tem, da se vedno par mesecev pred volitvami že itak neuravnotežen medijski prostor za nas zapre. Začnejo prevladovati teme, ki nimajo nobene veze z normalnim tekmovanjem strank v programski in kadrovski ponudbi za prihodni mandat. Zadnjih 7 let so izkoriščali sodni proces Patria, ne, ali pa se spomnijo kaj drugega. Krati pa ta zaprt medijski prostor potem so svojo težo in svoj vpliv položi v podporo neki novi fantomski stranki, ki nastane za en mandat. Ne. Mi jo potem tudi z opozicije premagamo, ne, in vedno pred volitvami vodimo, oziroma smo resen kandidat za zmago že vseh zadnjih 15 let, pa potem ustanovijo neko novo fantomsko stranko za naslednji mandat. Tisti pravijo, mi nimamo nič za tem, kar je tukaj, nismo bili ne vlada, ne opozicija, nismo za nič odgovorni, mi imamo to čist drugač naredil, ne, smo neobremenjeni, novi obrazi, in potem zaradi te ciljne medijske podpore kakšna tretjina slovenskega volilnega telesa vedno kupi to iluzijo. In zmaga neka fantomska stranka, ki naslednjič izgine. Pred prejšnjem mandatu pa, mogoče slovo še prej, ne, smo imeli tak poskus za resom, pa potem so napihnili socialne demokrate, ne, ki nikoli niso šli čez, dobro, čez 10%, pa so nekrat pol dobili 30. Za en mandat seveda, pol je to vse padlo. Potem je bila lista Zorana Jankovića, 30%, nastala 2 meseca pred volitvom. Danes nimajo v parlamentu niti enega poslanca več. Ne. Zapravo, iz 30 je padlo na nič, ampak to se je zdaj prelilo v stranko Mira Cerra. Pa naslednjič lahko naredijo novega fantoma. Ne. Mi smo zdaj že po javnem mnenju pred to vladno stranko, ampak to ne bo naš glavni izzivalec naslednjih volitev. Ne vemo, kdo bo. Ne vemo, kdo bo. To je možno samo v Sloveniji. Torej, zato, da potem, ko smo ustavili to ofenzivo lansko leto, zato, da smo se obranili, da smo stali in obstali, zato, da lahko potem na z teh položajev zdaj in s tem oči, ki smo jo hranili, napredujemo, se mora nekaj spremeniti v slovenskem medijskem prostoru. Zdaj bomo vedno formalnega izzivalca premagali, ne, fantoma, ki bo nastal tik pred volitvami za vse to podporo, pa je pač nemogoče premagati, ker ga nimaš za kaj prijeti. Ljudje nimajo nobene primerjave, ne, samo enega dajo na plakate in, ne, se je oh in sploh, potem pride realnost, se vidi, kako je, ampak ne, mediji se že izberejo mnogo favorita, oziroma tisti, ki pač obladujejo to strukturo. Sveda tukaj se samo po sebi ne bo nič spremenilo. Ne. Deloma, ne, je vsako državno podjetje, ki se privatizira, ena mozna krava manj za ta medijski monopol, in je to dobro. Ne. Ko ste kje prebrali, da se je še kakšno slovensko podjetje privatiziralo na ta način, da ga je en resen domač ali pa tuj lastnik kupil, plačil pošteno ceno, bodite veseli, ne. To je za vse dobro, ne. Vse stransko. Ne. Tudi zato, da se omejijo ti medijski monopoli. Samo kot kaže v tem mandatu, to, ne, tam daleč ne bo prišlo. Naše vlado so dvakrat rušili ravno zaradi te točke, ne, kjer so hoteli te mozne krave ohraniti. Torej, treba nekaj narediti tudi z naše strani. Ne. No in zdaj, jaz že približno pol leta to govorim, Slovensko demokratska stranka
bo podprla in že podpira projekt, ki nastaja, to je projekt Nove medijske hiše. Nastaja delniška družba, ki bo formalni okvir te nove medijske hiše. V njej bo novičarska televizija, ne, ki bo vsaj take načrt in jaz verjamem, da bo šlo v tej smeri. Javnosti posredovala hitre in rekel, resnične novice, komentare, predstavljala stvari, ki se bodo dogajale z vseh plati, omogočala, da pride do javnosti tudi glas tistih, ki zdaj ne more. Potem radijska postaja, katere cilj je, da zajame postopoma, pokrije celotno zemlje Slovenije in močan spletni portal. Močan spletni portal, ki bo seveda predvsem za mlajšo populacijo realni vir novic in dogajanj tudi ostalih informacijskih potreb v realnem času. Od 1. septembra do 15. oktobra, mogoče nekoliko prej, nekoliko kasneje, ampak njihov terminski načrt je zdaj tak, bo ta medijska hiša zbirala sredstva za svoje delovanje, za 2 leti delovanja. Slovenski medijski trg je zaprt, oglaševalci so seveda glavno državno podjetje, to je vse pod kontrolo, ni možno na to računati, saj ne na začetku. Skratka, delniška družba, medijska hiša bo zbirala kapital za delovanje, za začetek delovanja in za funkcioniranje za 2 leti. V tem času bodo iskali tudi kakšno močno evropsko medijsko hišo za strateškega partnerja. In vsi, ki s tem medijskim prostorom nismo zadovoljni, vsi, ki se zavedamo, ne, kakšen ključen problem je to, bomo imeli možnost, da kupimo, ne, eno delnico za 100 evrov, 2, če jih lahko, ne, 3. Animirali bomo podjetnike, včeraj smo imeli skupščino našega gospodarskega foruma, je bilo več kot 50 podjetnikov, ki so člani naše stranke ali pa ki podpirajo naš program. Mnogi med njimi so pripravljeni prispevati tudi več. Ne. Videli bomo, koliko se bo na ta način zbralo, ampak tukaj je dejansko pač vsak prispevek ključnega pomena. Ne. Če nas bo zelo veliko, ki imamo recimo kupili eno delnico, ne, po 100 evrov, lahko že to zadošča za zadostna zagonska sredstva za to medijsko hišo. Je pa odločitev te skupine, urednikov in novinarjev, ki so bili v glavnem škartirani iz teh nacionalnih medijev doslej, ker pač niso bili ideološko ustrezni. Še je ogromno novinarjev, ki nimajo dela, ker pač ne zaposlijo, ne, ali pa so bili zaposleni, pa so jih vrgli na cesto, ne da bi bila kakšne velike afere, ne, ki znajo poročati tako, da je to profesionalno in resnično. Na njihov namen je, da se pač projekt gre, ko je zbranih dovolj sredstev za to, da to ne bo nek ponesrečen poskus, kot je bil nek časopis Jutarnji, ki je izhajal en mesec, pa ne, je potem ugasno. V enem mesecu se ne da nabrati niti dovolj poslušalcev, niti bralcev, niti gledalcev. Ne. Potreben je daljši čas, no, in jaz sem videl, ta projekt je resen, ko bo predstavljen javnosti, ga bomo tudi mi reklamirali naši spletni strani in dobili boste te prospekte. Tako da že zdaj apeliram na vse, da govorite tudi svojimi sosedi, prijatelji, če ga pozna kakega podjetnika, ki mogoče lahko vloži kaj več, da ga že zdaj začne nagovarjati. Ne. In če se bomo tukaj potrudili, bodo lahko naslednje volitve drugačne. Ne. Bodo potekale v boju. Bodo potekale v bolj enakopravnem ozračju in to je vse, kar Slovenska demokratska stranka potrebuje.
mi ne potrebujemo nobenih monopolov, nobenih prednosti, nobenih privilegijev, ne potrebujemo samo okolje, kjer lahko pošteno tekmujemo za našo programsko in kadrovsko ponudbo in svojimi izkušnjami. Če bi to okolje obstajalo doslej, mislim, da ne bilo volitev, na katerih ne bi zmagali, ne, pa bi vsaj zelo blizu temu, pravzaprav od samega začetka naprej, ne, sej ta medijski monopol dela problem so nam pa meni, ne, čez tiste, ki ste že od začetka pri nas veste, kaj so delali, kaj so počeli z dr. Jožetom Pučnikom, ne, pa tudi s prvo Demosovo vlado, naprej ni bilo rekel, nobenih realnih razlogov, recimo, da bi ta slovenska pomlad, ne, ki je botrovala potem tudi zmagi Demosa, bila zaključena tako hitro brez tega, da bi se tranzicija izpeljala. Ne. Ključni razlog za to je pač monopolni medijski prostor. Torej, Slovenska demokratska stranka se ne boji nobene poštene tekme. Ne. Pripravljeni smo na to, mi lahko jutri sestavimo vlado, ki ne samo, da bi bila boljša od te, ki jo imamo danes, ne, bila zagotovo najboljša, z največ izkušnjami, primerjali s katerokoli slovensko vlado doslej. Imamo dobre povezave po Evropi in po svetu. Vemo, kje so kakšne dobre rešitve, ki jih je možno povzemati. Skratka, Slovenska demokratska stranka nima problem z ponudbo volivcem, ki v normalnih državah odloča o tem, kdo bo zmagal. Naš problem je okolje, ki preprečuje, da bi to, ta ponudba prišla do volivcev. Ne bo seveda vseh prepričala, ne, sem pa prepričan, da primero, če imeli tukaj enakopravne pogoje, relativna večina za Slovensko demokratsko stranko, edino stranko v Sloveniji pravzaprav, ki obstaja več kot eno leto in ima več kot 10% v državnem zboru, to je bil noben problem. Zdaj je pred nami čas, ko ni nekih neposrednih bitk v smislu volilnih kampanj, ne, kot so bile lani. Lani smo imeli troje volitev, referendum. Vem, da ste se, še posebej seniorke in seniori, izjemno angažirali. Ne. Imeli smo proteste, sodelovanje z odborom 2014, proteste pred hišo sramote, pred okolnim sodiščem. Vsi, ki ste sodelovali, ste zelo veliko naredili pri tem, da se je stvar začela obračati. Ne. Situacija je danes bistveno boljša, kot je bila pred enim letom v smislu upanja, ne, da bo tudi na tej najbolj zabetonirani točki monopolov pri pravosodju prišlo do sprememb. Ne. Ne da se več tako, kot se je dalo doslej. Bo še nekaj časa trajalo, ampak ne. Glas razuma je tukaj dosegel prve zmage. Torej hvala vsem za ta prispevek v lanskem letu, ki je bilo leto velikih izzivov, pa seveda tudi kar se tiče tega, da smo stali in obstali, velike zmage za Slovensko demokratsko stranko, no, ampak zdaj so pred nami mesci. Zdaj so pred nami mesci. Jaz upam, da vsaj do konca tega leta, ne, čeprav ta koalicija lahko tudi prej razpade, treba biti na vse pripravljen, ampak mislim, da realno gledano imamo do konca tega leta čas za to, da se utrdimo kot stranka, ne, da se malo posvetimo sebi, svojim odborom. Ne, seniori ustanavljajte odbore povsod, v vseh občinah, v vseh občinskih odborih, kjer so pogoji za to, pravzaprav so skoraj povsod, ne, vsaj v veliki večini odborov. Ne, več nas je, bolj smo organizirani, ne, močnejši smo. Tudi stranka zdaj veliko naporov posveča aktivnostim, ki se ne vidijo, ne, pro katerih ni tiskovnih konferenc, vendar utrjujemo, ne, stranko in našo lokalno mrežo. In seveda, ne, za preboj je poleg tega, da smo mi močni, ne, potrebno spremeniti tudi to medijsko okolje in to je ta akcija, o kateri sem prej govoril. Smo srečali naslednje leto tukaj, ne, na tem mestu. Upam, da tukaj tudi že kakšna kamera te nove televizije, ne, mikrofon. Ne.
mikrofon kakšne nove radijske postaje in da vam zvečer na televiziji in na radiju ne bo treba zgolj poslušati pa gledati ne, gospoda Štrukla in Karla Erjavca. Zdaj, kakve velike izbire nimate, ne? Razum še ne najdete kanala gospoda Voduška in reko Top TV, ne? Tam nekje na visokih številkah. Ne? Karkoli obrnete, je pravzaprav isto. Ne? Je še najboljš, da nič ne gledaš. Ne? Pa je še, reko, še največ veš. Ne? Še, ne? Torej, hvala še enkrat danes za udeležbo, hvala, da ste potrpežljivo poslušali ta nagovor, ki ni bil, bom rekel, zgolj družaben, ampak se nam se je zbralo zelo veliko in mislim, da je potrebno tudi takšne informacije podeliti ob, ali pa si podeliti med takšnimi priložnostmi, širite to naprej. Ne. In seveda prijetne pomladne in poletne dneve do našega naslednjega srečanja, verjamem, da se nas bo veliko zbralo tudi v Obovcu 25. julija, ko bo tam ob začetku našega tabora letno srečanje odborov. Hvala lepa. Sedaj pa se ponovno prepustimo glasbi. Na oder vabim vokalni ansambel Pavel Kernjak, ki je program tega festivala pričel s slovensko himno in našo himno. Sedaj pa nam bo zapel udarno, rodoljubno pesem Gustava Ibovca z naslovom Slovenec sem in pesem Oj Triglav moj dom, ki jo je daljnega leta 1894 dalec stran od gora v bližnjem Mariboru spesnil duhovnik Matija Zemlič iz Gornje Radgone in jo glasbil Jakob Aljaž. Senjorke in senjorki, dobrodošli. Jaz bi z vami danes delila samo eno misel, ki sem jo povedala tudi pred 14 dnevi, ko smo imeli družinski dan v Krškem. Nekdo je vate položil bisere in čaka, da jih odkrijem. Jaz vem, da se vsakem od nas, od vas skriva veliko talentov, veliko zakladov, veliko biserov, zato tudi vsi skupaj tvorimo stranko in vsak svojim doprinosom, torej s tistim, kar zna, kar ve, za kar ima energijo, pripomore k delu v stranki. Že predsednik je povedal, da ste nepogrešljivi, ko zbiramo podpise, ko je treba stati na stojnicah in preprečevati ljudi. In res vam hvala za to, ker skupaj tako tvorimo eno tako biserno ogrlico, kjer vsak od vas šteje, kjer je vsak od vas pomemben. Mogoče se nam včasih zdi ali pa se vam zdi, da zato nismo najbolj hvaležni ali pa se ne znamo zahvaliti tudi med vami, je kdaj mogoče kakšen tak občutek, ampak veliko stvari se dogaja in pri vseh ste vključeni zraven in to je res zelo pomembno. Tako vsak od nas da nekaj v ta mozaik, ki ga tvori stranka in zato smo lahko to, kar smo, zato smo med sabo prijatelji, zato se družimo. In takale družabna srečanja so zagotovo zelo pomembna, da nam dajo energijo za tiste manj prijazne in težje stvari, ki so veliko krat pred nami.
Tako da vsem hvala lepa za to, kar naredite za stranko, kar naredimo skupaj, za vso podporo in pomoč. Hvaležni smo za to, pa tudi, če vedno ne morete na kakšno reč prideti ali pa se kje angažirati. Kar pa lahko, pa seveda z veseljem naredite in hvala lepa vam za to. Tudi jaz sem vas želela na zaključku, ob zaključku povabiti na srečanje, ki bo v Lepeni 25. julija. Istočasno bomo imeli tudi športne igre, tako da se je treba spet organizirati, da pridemo skupaj, ampak te stvari mislim, da so nepozabne, ko pod Triglavom, ne, kot so zapeli naši pevci, tudi mi gradimo en delček naše zgodovine, zgodovine našega naroda. To so zelo pomembne stvari, čeprav se nam mogoče danes ne zdijo, ampak bodo zapisane v zgodovino in se jih bodo spominjali in se bodo o tem, o našem doprinosu in o našem delu v tem trenutku zagotovo vedelo in pisalo. Tako da vsem lep dan še danes in se srečamo, kadarkoli že, dogodkov in priložnosti bo veliko. Srečno! Hvala lepa, gospa Alenka. Danes se nam je pridružil tudi vsem dobro znan pesnik in gledališki igralec, v zadnjem času pa vztrajen borec za pravico in boljšo Slovenijo, gospod Tone Kuntner. Prijatelji, dobrodošli v moji častni občini. Bivši župan se zadrl častni občan. To sem hotel povedati, ko sem rekel, da sem v častni občini. Ta častna občina je tudi mejna občina slovenske meje, za katero ima velike zasluge naš majster. Hotel sem pozdraviti ob tem vse vas in majstra slovenske osamosvojitve z enimi verzi, ki govorijo o majstru. Ampak tega zdaj ne bom naredil, ker majstra slovenske osamosvojitve več ni tukaj. On pa to tako pozna, to svojimi verzi Janeza Menarta. Ampak bi vam rad v tem času, v tem neveselem času, dal nekaj optimizma. Z duhovno hrano, malo duhovne hrane ob tej dobri hrani in pijači, ki jo boste dobili pozneje. In sicer tako, da bi skozi teh približno 200 let slovenske zgodovine, slovenskega naroda, povedal par točk pesniških, ki govorijo o tem, da smo bili že velikokrat v zelo, zelo slabi situaciji, pa se nam je vendarle zgodil 91. leta, 1990, čudež. In smo prišli do samostojne države. Kljub temu, da smo bili v zelo nezavidljivi situaciji. V 1832 je Prešern zapisal: Zemlja Kranjska, draga mati, kdaj bo utihnil najin jok? Ali kdaj bova videla vstati, brato, jaz ti čast otrok? Kranjc ti le dobička išeš, brato svojih niti mar, kar ti bereš, kar ti pišeš, mora dati gotov dnar, kar ni tuje, zaničuješ. Starih šek se zgublja sled, pevcev svojih ne spoštuješ, za dežele čast si let. Tiho pesem, bolečine ne razglašaj naših ran. Če ne čast te naša gine, domov Kranjc moj, zvest postan. A zveni to kaj aktualno? Levstik, Fran Levstik je 30 let pozneje, ali 40 let pozneje napisal: Kaj čaka, drage naše domovine?
Vsi viri njej življenja so odprti od nekdej in polagamo jo k smrti, samo slovenski grehov kletva rine. Sramotni dan, ki bo zadnje sine kropivosti deče na mrtvaškem trti, brez solze pokopava rod zatrti, ta dan poplača nam vse naše čine. Izdajstvo, domoljubje in mehkota, trepet, domač razpor, neskrb, slepota in svojstvo, s katerim opicam smo urodi, do vsega gnus, kar stujstva k nam ne hodi. To šiba naša je, ta nas stvorila v nesrečno ljudstvo, a ne tuja sila. Približno v istem času je Josip Stritar napisal: oj, ljudstvo ti slovensko, zlata vredno, pošteno, umno, kakršnih je malo. Kako si tem sleparjem v roke palo, ki te v pogubo vodijo dosledno? Pred svetom sramote, grdete vedno in ti za vsem to še daješ hvalo. S častjo poprej si se imenovalo, zdaj se ne upaš v družbo več sosedno. Kako ti z blagom tvojim gospodari ta zarod samopriden in nesramen, ki pritle in dobiček mu je mari? Ti prosiš kruha, on ti daje kamen. Kaj ti še dosti dolgo ne slepari? Bog te odreši tega zlega. Amen. Cankar je pred 100 leti, 1914, zapisal: domovinska ljubezen Slovenca je stvar čisto brez primere in podobe. Ne da se nikakor opisati, od njih se neha moja in vsaka umetnost. Primerjati bi mogel to ljubezen kvečemo z ljubeznijo do matere, do mrtve matere, ki ne sliši več nobene zakasnele molitve, nobene prošnje za tolažbo in odpuščanje. Obežnem spominu, v enem trenutku premjeri in občuti človek vse tisočero stopenj ljubezni, od najstrašnejše bolečine do najslajše radosti. Kdor ljubi svojo domovino, jo z enim samim objemom svoje misli obseže vso, ne samo nje, teveč vse, kar je kdaj ljubil in kar bo ljubil kdaj kasneje, zakaj ljubezen je ena sama in nerazdeljiva. V en sam kratek utrip srca je stisneno vse. Mati, domovina, Bog. Sedemdeset let pozneje je Ivan Borštner uporabil njegove besede na Roški cesti v Ljubljani, v slovenski pomladi, katere rezultat je bila samostojna slovenska država. In te besede začetne so tudi Borštnerjeve, ki jih je citiral, potem pa so naprej pravzaprav vse, kar je slovenska pomlad. Cankar: jaz, bratje, vem za domovino. In mi vsi jo slutimo. Kar so nam siloma vzeli, za kar so nas ogoljufali in opeharili, bomo dobili povrnjeno in poplačano s tisočerimi obrestmi. Naša domovina je boj za prihodnost. Ta domovina je vredna najšlahtnejše krvi in najboljšega življenja. Iz muke, trpljenja in suženstva neštetih milijonov bo zrasla naša domovina. Ta prelepa zemlja z vsem svojim neizmernim bogatstvom. Tako bodo le še grenak in grd spomin te gospodske domovine na suženstvo zidane s krvjo in so vzami gnojene. Sramota človeštvo za smeh pravice. Ivan Cankar. Takrat smo doživeli zvezdni trenutek slovenske zgodovine. In Janez Menard je napisal: drevo slovenstva. Drevo slovenstva raste tisoč let in zdaj prišla je velika pomlad, ko odcvetel je hrepenenja cvet in že zori svobode zlati sad. Sad, ki zori, ni dar bogatih tal in sončnih dni in blagega dežja. Iz upanja pognal je sredi skal in rasel iz skrbi in iz gorja. In zdaj zori. In milostljivi čas
je med sinovi našega rodu vseh dob in let in dni določil nas. Za zadnjo stražo svetega sadu, da ga z drevesa tisočletnih nad še zadnji hip nam ne ukrade tat. Po takih dogodkih, kot je bil ta leta 90 oziroma slovenska pomlad, in po še drugih prejšnjih dogodkih, ki so tudi zbujale up slovenskemu narodu, je napisal Oton Župančič naslednje. Svobode naše, jabolko se zlato, nam zakotalilo je v kri in blato. In preden spet zasije v čisti slavi, vsi bomo blatni, ah, in vsi krvavi. Najbolj temeljne verze naših dni je napisal pred letom ali dvem umrli pesnik Kajtan Kovič. Kuga je v tej deželi mazačev in ranocelnikov, ki hlinijo zdravje, a cepijo kugo v kri in meso, v možgane in vest, ki cepijo kugo veselje in zdravje, ki dajejo kugi obrti list. Cvet je črni, živali črnijo in črna od kuge je bela Evridika. A Orfej ne kliče več mrtvih pred vrati podzemlja. Orfej kleči na skali in kliče besedo, moli za bolečino in pravico do muke, bori se zoper sladko nirvano kuge za čisto smrt. Moral bi priti nekdo v to deželo kuge, ki bi ločil zdravo meso od bolnega, ki bi pognal iz templja mazače in ranocelnike, ki bi navrnil zdravje in viro zdravje, ki bi nas vrgal v sveto reko, da se operemo, ki bi nas vrgal v ogen, da se v njemu čistimo in da ustanemo iz pepela v novo zavezo. Naj zaključim svojimi verzi. Za optimizem, ta luč ni od včeraj in ni samo moja. Ta luč ne gori od danes do jutri, gori in sveti iz davne preteklosti v davno prihodnost. Ta luč je spomin, ta luč je upanje. Nekdo je davno nekoč prežgal in je svetila kakor trstenka, kot oljenka sveča, kot petrolejka, kakor karbidovka, kot plamen, kot kres, kot ogen v strehi, kot velik požar. In kakor žerjavica, ki je velikokrat skoraj ugasnila, a ni ugasnila, ker jo varujemo kot luč svojih oči, ker jo predajamo neugaslo, preden ugasne naše življenje. Brez te luči ne bi znali živeti. Brez te luči bi bila tema. Drage senjorke, dragi senjori, Alenka, Zvone, lep pozdrav sem skupaj in lep pozdrav tudi od podmladka Slovenske demokratske stranke. Zmera je lepo biti v družbi starejših, sploh v družbi tistih starejših, ki nikoli ne rečejo, mi smo gradili ta podjetja, to so naša podjetja, nimate pravice prodajati naših podjetij. In vi niste taki in zato sem rad v vaši družbi. Ampak čigava sploh so ta podjetja? Tem podjetjem pravijo državna srebrnina. Ampak ta podjetja bolj spominjajo, glede na njihovo bilančno sliko, na kakšen kup starega železa, za katerega pa še vsak mes plačujemo skladiščenje. In vedno, kadar pride do pogovorov o privatizaciji, vedno, kadar pride do razprave o tem oziroma do namere za to, da bi prodali podjetja, ki so v državni lasti, se vedno en in isti temu uprejo. Kot je prej že dejal predsednik in rezultat tega je,
da danes Telekom Slovenije prodajamo za 500 milijonov evrov, v času njegove vlade pa bi ga tam 2007-2008 lahko prodali za približno 3 milijarde evrov. Žal sta takrat Desus in pa Slovenska ljudska stranka temu nasprotovali in zato danes smo, kjer smo. Zahvalil bi se vam tudi jaz za vse aktivnosti, ki ste jih v preteklem letu izvedli za našo stranko, za našega predsednika. Zahvalil bi se posebno rad vsem tistim, ki ste tukaj veterani vojne za Slovenijo. Slovenski demokratski stranki smo pred 14 dnevi vložili zakon za spremembo zakona o vojnih veteranih, da bi se vam vrnilo tisti, da bi se vam vrnil tisti dodatek za dopolnilno zdravstveno zavarovanje, ki vam ga je seveda ZUJF vzel. Takrat je bila pač takšna javnofinančna slika, da smo morali pač rezati na vseh področjih. Mladi se zavedamo, da s tem, ko bomo mi dobili zaposlitve, da s tem, ko bomo mi aktivni, ko bomo v gospodarstvu participirali, ko bomo proizvajali, bo denar tudi za vaše pokojnine in tako tudi jaz v parlamentu zelo zagovarjam pač predvsem mlade, kajte vem, da s tem, ko bodo priložnosti za mlade, bo tudi več priložnosti za starejše, bo tudi denar za vaše pokojnine in tako naprej. Jaz upam, da bomo kmalu prišli v boljše čase, v čase, ko bo Slovenska demokratska stranka ponovno krojila usodo Slovenije, ko bomo ponovno vodili vlado, kot je že dejal predsednik. Letošnje leto si vzemimo čas za to, vzemimo si čas zase, vzemimo si čas, da po vseh trudih in naporih, ki smo jih vložili v to stranko v preteklem letu, sedaj naredimo nekaj tudi zase, da se družimo, da konsolidiramo odbore in pa da potem, ko bodo volitve, bodi si predčasne, bodi si redne, ponosno stopimo v volilno tekmo z medijem, ki bo objektivno poročal in pa seveda na naslednje volitve tudi zmagamo. Hvala, lepo se imejte in srečno podnebje. Dragi prijatelji, seniorke, seniori, dragi gostje, seniori smo že malo zmatrani. Dolgo traja ta naš uvodni del. Tam na mizi imam 4 strani govora, sem si premislil in vam na kratko vam povedal, da vam želim vse dobro danes, v bodoče, čez leto dni, torej obsorej tukaj, ko se spet dobimo, ostanimo zdravi, in se vidimo tudi v Lepeni in v Bovcu v takem in še večjem številu. Pozdrav vsem domov in hvala, da ste prišli v takem številu. Vse dobro in nasvidenje.